zgodil Dušan. Malo po njegovem rojstvu in kratkem življenju v Bajani se je družina selila po svetu. New York, London, Beograd, Reka, nato pa še leta 1956 se preselil v Slovenijo, katero Dušan obišče prvič. Najprej so se preselili v Portorož, nato pa dokončno v Ljubljano, kjer živi še danes. Ker sta starša komunicirala v angleščini, mu slovenski jezik sprva ni delal preglavic, in to se je slovenščine naučil šele pri 13 letih. Predtem pa je znal samo angleško, srbo, hrvaško. No, Maja, a greva, ja? Ja, Majko! Ja, ja.